En lep pozdrav, danes bomo premišljevali ob Lukovem evangeliju 11. poglavje. Čisto začetek Lukovega evangelija, pravzaprav zelo kratek odlomek, ki pa nam, v katerem pa nam Jezus naniza 5 dejanj za lepše življenje. Ali pa, če rečemo na nek način, tudi 5 ravnanj za lepše življenje. No, predno prisluhnemo odlomku, zmolimo za Klaro, pa za vse, ki so bolni, še posebej za vse te, ki jih tudi sami poznamo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelje nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaraj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Prisluhnimo najprej Lukovemu evangeliju 11. poglavje. Nekoč je Jezus na nekem kraju molil in ko je nehal, mu je rekel eden izmed njegovih učencev: Gospod, nauči nas moliti, kakor je tudi Janez naučil svoje učence. In rekel jim je: Kadar molite, recite: Oče, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi Tvoje kraljestvo, naš vsakdani kruh nam dajaj od dne do dne in odpusti nam naše grehe, saj tudi mi odpuščamo vsakemu, ki nam je dolžan. In ne upeli nas v skušnjavo. Jezus nas torej danes vabi k 5 dejanjem,
da bi si olepšali svoje življenje. Seveda je na nas, ali bomo ta dejanja, se bomo po teh dejanjih ravnali, ali pa tudi ne. Pa si jih vendarle poglejmo. Prvo dejanje, prva stvar, ki nam Jezus priporoča, je molite. In zanimivo, da nas Jezus ne vzpodbuja najprej k fehtanju zase, ne? Bog, daj mi to, Bog, daj mi to, Bog, daj mi to, Bog, daj mi pomagi tle. Torej, Jezus nas ne vzpodbuja najprej k fehtanju zase, pač pa predvsem k slavilni molitvi. Pravi, kadar molite, recite, Oče, posvečeno bodi tvoje ime, pridi tvoje kraljestvo. S tem nas Jezus uči misliti tudi na druge, ne samo nase. In jaz mislim, da si lahko mirno priznamo, da kadar v neki skupini se vsi trudimo za to, da mislimo tudi na druge, da je v taki skupini mnogo lepše in tudi lažje živeti, kot pa če vsak misli samo nase in na svojo korist, oziroma v principu važno, da je meni v redu, za ostale me pa ne briga. Torej, najprej molite. Drugo dejanje, h kateremu nas Jezus vabi, je ne sekiraj se že za 2 leti naprej. Namreč, ko Jezus reče, kako naj k Bogu molimo, dobesedno pravi, naš vsakdani kruh nam dajaj od dne do dne. Ne za 2 let naprej. Seveda nam dejansko pravi, v biti, ne sekirajte se za 2 leti naprej. In mi je bilo zanimivo, ravno pred dnevi sem enemu svojemu prijatelju, ki je šel na študij v tujino, ko je pač ravno odhajal, sem mu rekel, pridno se uči, da boš čez 2 leti lahko prevzel bolj odgovorno delovno mesto. Pa malo sem se tako posmejil in on se tudi posmejil nazaj in rekel, veš kva, v 2 letih se lahko že ojojoj stvari zgodi. Hvala za lepo željo, ampak pravi, saj veš kako je, 2 leti, to je še ogromno stvari se še vmes zgodi. In res je tako. Zato naj bo pravzaprav naša skrb, če se le da, za vsak dan posebej. Boga pa seveda za vsak dan posebej tudi prosimo, da ne nam da za tisti moč, za tisti dan dovolj moči in dovolj iznajdljivosti, da bomo ta dan kar najbolje preživeli. Potem tretja vzpodbuda, Jezus pravi, odpusti nam naše grehe. Torej, Jezus nas tukaj spomni, da vsak greh in vsak dolg do drugih, pravzaprav, človeka obremeni. Zato nam na nek način svetuje, ne nalagajte si ne preveč grehov in ne preveč dolgov. Ker vse tole vas bo obremenilo. Se vemo, glede dolgov veljajo tudi finančni dolgovi, kdo vzame 2 kredita in potem ga to lahko stisne. Najprej 1 kredit odplačaš, vzameš drugega, če imaš redno službo, to kar gre, drugače pa raje ne. Se pravi, čist tudi finančno včasih tole kar dober na svet. Potem Jezus pravi naprej, tudi mi odpuščamo vsakemu, kateri nam je dolžan. Se pravi, Jezus nas vabi k temu, da odpuščamo. Mi pa dostkrat rečemo, ne bom odpustil ali pa ne moram odpustiti. Če bi se zavedali, zakaj pravzaprav pri odpuščanju gre, bi morda pa to vendarle nekoliko lažje naredili. Bom povedal primer, pa vam bo morda lažje tole razložljivo. Imam enega prijatelja, ki mu smeti prav smrdijo. Mi zaprav uno, ko ima, ne vem, recimo neki smeti se že nabere, on to vrečko, fajn za špona, za veže, skoraj takole nese stran od sebe tisto vrečko, da ja ne bi kaj preveč mu smrdel v nos in potem to še tako da tista kanta odpre, paf, hiter zapre, pa gre.
In ko jaz njega pogledam, si rečem, v bistvu ta tip je najboljši primer za to, kaj odpuščanje je. Namreč, ko nam nekdo zakuha, rečem dobesedno eno svinjarijo in mi tega ne odpustimo, je kakor, da bi nosili to vrečko, te iste svinjarije, čez ramo ali po svoji roki in nam zasmrdi še celo nadaljne življenje. Zato skoraj bolj kot beseda odpuščanje mi je bližje beseda, da to stvar izpustimo iz rok in rečem, enostavno se s tem ne bom ukvarjal. Nočem pustiti, Bog pomagaj mi, da ne dopustim, da bo tole, kar mi je nekdo zakuhal, pokvarilo še vse moje nadaljne življenje. V tem smislu mislim, da človek potem lažje odpusti. In potem četrta, oziroma peti namig Jezusov, torej peto dejanje za lepše življenje, pravi Jezus, ne upelji nas v skušnjavo. Torej, nam spet Jezus namigne skoraj dobesedno v smislu, dejte no prosit Boga Očeta, da naj vam ob skušnjavi da moč, da se ji uprete. Seveda pa, ker Jezus ve, da nas kakšna skušnjava tudi premami, pa nas uspodbuja, da bi, če nas že skušnjava premaga, da bi prosili Boga, naj nam da modrost, da se iz tega padca nekaj naučimo, pridobimo izkušnjo, s katero lahko pomagamo še mnogim, ki so na podobni poti. Pet dejanj za lepše življenje. Molitev. Ne se sekirati za predolg naprej. Potem greh in dolg človeka obremeni. Odpuščajmo, spustimo tisto vrečo svinjarije iz rok in prosimo Boga Očeta, ne nam ob skušnjavi da moč, če pa se že zgodi, da nas je skušnjava premagala, pa vsaj modrost, da se iz tega nekaj naučimo. Ne nam k temu pomaga tudi Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ustanimo v miru. Bogu hvala. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Pred teboj pokliknem, se v molitvi ti zročim, vzemi ta dan, naj bo ves tvoj, tvoja ljubezen zmenuj. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Tukaj sem pred tabo, zrem v tvoj ljubeč nasmeh, kar meni je, misli želje, ob tvojem objemu se utopit. Ave Maria, gratia plena,